Danes bomo govorili tudi o problemu, ki tare zelo veliko žensk, o inkontinenci, prvih znakih in zdravljenju, pa tudi o tem, kaj lahko naredimo sami za zdrav sečni mehur. Doktor Šelihova, dobro dan, lepo pozdravljeni. Dober dan. Nam lahko poveste, kakšno je normalno delovanje sečnega mehurja in kdaj posumimo, da gre za inkontinenco? Normalno gremo 6-krat na dan na vodo, po noči običajno ni potrebno iti na vodo. Sum na inkontinenco se postavi takoj in vedno takrat, ko ženska opaži, tudi moški, vendar danes govoriva o ženskah, ko ženska opazi, da je uhaja voda, torej da ima mokre hlačke. Kdaj pa se najpogosteje pojavlja? Več oblik uhajanja urina poznamo, najpogostejša stresna urinska inkontinenca, to je uhajanje urina ob naporu, se pojavi lahko že zelo mladim ženskam. Običajno res pri porodih, vendar tudi po porodih in tako, odvisno tudi malo od genetike veziva. Potem je urgentna inkontinenca, ki se javi nekoliko v kasnejših letih in lahko je združena skupaj stresno, to imenujemo mešana. Vzroki so najbrž različni. Tako, glede na to, da so različne oblike, so tudi vzroki različni. Stresna urinska inkontinenca je izrazito povezana z vezivom. Torej z mišicami medeničnega dna in pa z vezivom nožnice. In vse, kar vpliva na ta predel, je lahko vzrok za nastanek. Tako so najpogostejši vzrok za nastanek so vaginalni porodi, ker kolagen se povsem poškoduje in tak tudi ostane. Tudi sama nosečnost, pritiskom ploda 24 ur na dan z vsakim korakom, dvigovanje težkih bremen, kašelj dolgotrajen, zaprtje, vse to povzroča poškodbe kolagena, ob tem pa kolagen tudi izgubljamo nekaj z leti in ena izmed zelo hudih razvad za izgubo kolagena je kajenje. Še vedno velja, da ženske o tem zelo nerade govorijo. Težko je povedati, voda mi uhaja. Še posebej veliko žensk ima te težave med spolnimi odnosi, zato se izogiba spolnih odnosov, kar lahko zelo vpliva na partnerski odnos. Vendar pa mislim, da smo veliko naredili s tem osveščanjem, ker vedno več govorimo o tem in ker smo postavili možnost zdravljenja, ki ni samo operativna, ki ni samo bolnica in menim, da lažje spregovorijo ženske o teh težavah danes. In kdaj je tisti čas, ko se ženske odločijo za zdravljenje? Operativno zdravljenje je bilo vedno nekoliko prestavljeno na hujše probleme. Zdaj, ko imamo neoperativna zdravljenja, smatramo, da je najbolje reagirati takoj, ker s temi neinvazivnimi postopki smo bistveno uspešnejši, kadar je začetna stopnja uhajanja urina, vendar stanje je tako, da je ta metoda v Sloveniji šele 2 leti in pogosto srečujemo ženske z, lahko rečeva temu, že zastarelo obliko inkontinence in zelo uspešno pomagamo tudi tem. In na kakšen način pri vas pomagate pri tej bolezni? Pri nas zdravimo inkontinenco neoperativno. Stresno urinsko inkontinenco zdravimo z laserjem. Na tržišču sta 2 laserja, RB laser in CO2 laser. Mi imamo CO2 laser, njegova osnovna karakteristika je ta, da prodira globlje, tako da s CO2 laserjem dosegamo boljše rezultate in dolgotrajnejše. Sem imela prej tudi prejšnjega, tako da lahko to tudi potrdim. Z laserjem izboljšamo kvaliteto nožnice, njeno čvrstost in posledično učvrstimo tudi sečnico in mehur. Ker imamo tudi drugo obliko uhajanja urina, to je urgentna inkontinenca, imamo res povsem novo metodo stimulacije. Preko sečnice gremo v mehur stimulirati in stimuliramo mišice, mišice mehurja, mišice zapiralke in pa tudi živce, ki dovajajo in privajajo impulze v mehur. Tretja oblika zdravljenja, ki jo uporabljamo, pa je uporaba lastne plazme, bogate s trombociti. Ta je namenjena predvsem obnavljanju tkiva, kamorkoli plazmo vbrizgamo, tam vezivo obnovimo. Ko vbrizgam v predel pod sečnico, obnovim predel pod sečnico in tako uspešno pomagam pri zdravljenju stresne urinske inkontinence. Ob tem pa pomlajujem na nek način tudi skenove žleze in tkivo, ki olajša tudi spolne odnose, tako da vedno več govorimo tudi o zadovoljivi spolnosti in nikakor ni menopavza in težave o menopavzi nekaj, kar zdaj pa tukaj moramo prenehati zaradi težav in tukaj sta tako laser kot plazma zelo uspešni. Koliko časa pa traja tako zdravljenje?
Uporaba lasere, seveda najprej mora gospa vedno vse napisati svoje zdravstvene težave, preverimo, a je primerna ali ne. Potem se natančno pogovorimo, ker vsaki posebej povem, kaj lahko pričakuje od terapije. Medtem ko sam laser je par minut, 10 minut. Je to enkratni obisk ali treba ponoviti? Za dva obiska vemo, da je potrebno ponoviti. Oba obiska naredimo v razmiku enega meseca, potem pa počakamo nekaj mesecev, 3-4 mesece, da vidimo, kaj je telo sposobno narediti. In ob tem obisku po nekaj mesecih se odločimo, ali sta bili ti dve terapiji dovolj, ali lahko še s čim nadaljujemo, ali morda uporabimo kombinacijo z lastno plazmo. Se vam zdi, da je pri tem pomembno tudi, kako ženska zaupa zdravnici? Veste, kako je, na sam poseg to ne bo vplivalo, je pa na razumevanje o samih rezultatih, o tem, kako sodelujemo, to vedno dobro. Ta odnos zdravnik-pacient je morda najpomembnejši. Za konec samo še to, kaj pa lahko ljudje sami storimo, da imamo čim bolj zdrav sečni mehur in da mogoče preprečimo inkontinenco. Zdaj, ženske imamo ta del zelo, zelo občutljiv in je morda težko obljubiti, da lahko povsem preprečimo inkontinenco. Kar lahko ženska naredi? Na prvi mir je, da mora prenehati kaditi, ker je škoda porabljati kolagen na ta način. Druga pomembna zadeva, ki jo lahko ženska sama, je krepitev mišic medeničnega dna s keglovimi vajami. Ženske jih kar dobro poznajo in res so zelo pomembne. C-vitamin je pomemben dodatek za tvorbo kolagena, tako da dodajanje C-vitamina, uživanje prave prehrane. Nikakor pa ne svetujem, da se ženske odločijo, da zaradi tega, da slučajno ne bo ušel urin, da izpraznijo mehur na vsake pol ure, kar se pogosto dogaja. S tem zmanjšujemo kapaciteto mehurja in delamo večje težave. Tako da ja, bolje skrbeti za primerno telesno kondicijo, pravilno prehrano, ker telo deluje kot celota. Mehur ni nekaj samostojnega. No in če slučajno pride do težav, so, kot ste omenili, rešljive. Tako, v visokem procentu so te težave rešljive.